Protestantizem je pomenil upor proti maševanju v latinščini in od ljudstva odtujeni cerkvi. V Krškem sta živela njegova zagovornika Adam Bohorič, avtor prve slovenske slovnice, in njegov učenec Jurij Dalmatin. Knjiga je namreč tisto, kar je pravzaprav protestantizem nam dal, zlasti s prevodom Biblije in s tem, da smo dobili tiskano delo v slovenskem jeziku. Dalmatina je k prevodu Biblije nagovoril Primož Trubar. Ob 500-letnici reformacije bodo v Krškem obeležili še 470 leto Dalmatinovega rojstva. Namen organizatorjev dogodkov je povezovanje in pa sodelovanje med različnimi institucijami, organizacijami, društvi, tako na področju kulture in seveda dobrodošli tudi ostali in pa jasno tudi skupna promocija, saj če se združujemo, smo tako močnejši. Kar pomeni, da prireditve pritegnejo širši krog ljudi. Mestni muzej pa bo v sklopu te obletnice bogatejši za študijo o freskah iz časa protestantizma v Menzingerjevi hiši, ki jo bo opravil znanstveno-raziskovalni center Slovenske akademije znanosti in umetnosti. Rezultati raziskave bodo predstavljeni v novembru v letošnjem letu in ta raziskava in pa dve strokovni predavanji, zgodovinski predavanji o obdobju protestantizma v Evropi, se pravi širše gledano in potem tudi v slovenskem prostoru, sestavljata naše kamenčke mozaika v praznovanju 500-letnice protestantizma. Te freske so bile odkrite ob prenovi Menzingerjeve hiše leta 2012.